Pred leti je v Novem mestu zaživelo splavarjenje z Rudolfovim splavom po Krki okoli starega mestnega jedra. Zdaj bodo ta program dodatno obogatili s spominom na Lojzeta Slaka. Tako smo pripravili en zelo zanimiv program, v katerem se sprehodimo skozi Slakovo življenje, skozi njegove zgodbe in njegove pesmi, s katerimi je pravzaprav tako lepo opisal Dolenjsko, njene ljudi. Na premierno vožnjo so se odpravili nagrajenci in predstavniki sedme sile, nekateri pa so se ob zvokih njegove glasbe tudi zavrteli. In moram reči, da je bil program izredno lepo sprejet, mislim, da bo to ena taka zopet izredno lepa in atraktivna ponudba, da bomo Dolenjsko še bolj spromovirali, obenem pa seveda, da bodo pesmi tega našega velikega mojstra glasbe Lojzeta Slaka zares živele še naprej. Vsi gostje na splavu bodo prejeli tudi pesmarice, kajti glavni cilj snovalcev turistične novosti je, da njegove pesmi ne bi šle v pozabo.